Čau, sem Rajko Hrvat, nosilec bronaste medalje iz lanskega svetovnega prvenstva. En lep športni veslaški pozdrav tudi v mojem imenu. Rajko, tale uvodna špica se mi je zdela tako malo pre... Ko bi rekel človek, malo preskromna, ne, si rekel, nosilec bronaste olimpijske medalje, pa kaj še? Ne bilo olimpijske svetovne. Dobro, dobro. olimpijada, nek tvoj, recimo, neizpolnjen cilj, ali kako bi tako lahko rekel? Ja, samo še to pravijo, vse jaz tudi, ampak ne vem, upam še, tako da pustimo se presenetiti. No, ampak ne glede na vse, tvoja športna karijera je zelo bogata. Recimo, mislim, da 2006, ravno takrat, ko sem jaz končal s kariero, se je pa tvoja začela. Ne? Se pravi, je bil ta prenos med generacijam, kakor toliko, če temu lahko rečemo. Ampak, ko si začel v enojcu, ali kako je bilo to? Ja, v lahkem enojcu sem začel. To je kategorija do 72,5. In manj, seveda, v nekaj lahko. In kako je s tem kilom? Si vedno na meji, si malo čez, zdaj, ko gre sezona noter, si verjetno... Ja, zdaj, počasi prihaja sezona, prihaja se telo, odziva, pripravlja se na to. Zdaj, če zimo, pa je kakšen kilo, gre malo gor, no, malo pregleda. Samo kila ali kaj več? Pa tu nekjer, no, ne. Tu. Ne smem preveč iti. Ne smeš preveč, ker se mi zdi, pa me popravi, če je to sploh možno, ne, se mi zdi, da te Avstrici pa Danci, ki so bili zelo dobri, lahki veslači, da so imeli pozim tudi tam 77 kil, 78, a je to sploh mogoče? Mogoče je, ne, odvisno zdaj od posameznika, tako, če se, mislim, za zimski del treninge, ko delam ergometer, pa tudi, ko so trening, testi ali pa regate na ergometrih tam, so tudi tekme do 75 kil še nekako. Uh-huh, uh-huh. Tako da, zdaj odvisno na stvar posameznika. Če lahko, svakomu čas ne, da lahko da toliko dobro. Ti očitno ne moreš in še držiš tega. Ma ja, okvirja. Tako, plus minus, zdaj odvisno. Ena, ja, dve kilce. Ja, pa potem počasi itak, verjetno že tako glava že pripravlja, da počasi že priklopja. Potem že veš, da si počasi v formi, ne, da ko... Ne, isto ješ, pa hujšaš, ne, zanimivo, ne. Se pravi, zdaj čuteš, si v formi? Ne, še, ampak počasi bi, ja. No, odgovor je namreč pravila, ne, ker če bi rekel, da si, potem to ne bi bilo nekaj, ja. Ne bi bilo nekaj v redu. Dobro, rekel si, da si danes drugič na Bledu v manj kot 24 urah. Bled je nekako postal tvoj drugi dom. Ja, dan prej smo imeli še... zadnje družinsko testiranje na jezero, tako da... Rezultati obetavni, zadovoljen? Prezadovoljen, tako da... Prezadovoljen? Prezadovoljen. Ja, odlično, odlično. Tako da se vidi, da smo dobro delali čez zimo, no. Ampak slišam, da recimo, da res nisi še toliko star, ne bomo povedali koliko, ampak da si vsako leto boljši. Kako ti to uspeva? Ves čas nadgrajuješ to tvoje znanje, ki ga ima sam, seveda potem so tukaj še trenerji in tako naprej. Kako to, da si pravzaprav, ker to je težko, bi lahko rekel, če ogrobam potegnemo eno oceno, da si vsako leto boljši oziroma da ti gre boljše vsako leto? Ja, pravi, da sem ko vino, ne? Da, ja, da gre tako, da ja, se to me žene naprej, ne, da čim bolj se dokazuješ, da vsako leto boljše, enako ali pa boljše, tako da... Ja, včasih se res tudi vprašam, kako mi to uspeva, ampak dok tako gre, ne bom se bunil. Tako da. očitno ti, ne? Ja. Ko si prej rekel dokazovanje, ne, to je... vsak športnik teži k temu dokazovanju. Zdi se mi, tudi sam sem izhajal tako iz bolj skromne družine, tudi ti. Ni bilo vsega na pretek, pa ti je kljub temu uspelo. Ne. Ja, je to tisto, kar te še bolj ženje naprej po tem dokazovanju, seveda v narekovajih, v bistvu se pa pač moraš dokazovati iz leta v leto, če hočeš imeti vrhunske rezultate. Ja, seveda, moraš vedno nekaj iskati, neki podrobnosti, ki le te nosi sami svetovni vrh, tako da moraš biti zadovoljen z malim stvarmi, tako da vedno želiš, ko nekaj vzemeš, ustvariš, usvojiš, da iščeš še vedno naprej, ne, da ne zaostaneš in predvsem ne zamrzneš na lovorikah, ne, da veš, da
mlajši prihajajo za tavo, tako da te, to me žene naprej. No. Je, je še kaj teh mlajših, je kaj konkurence sploh? Ali... pa nekaj prihaja, tako da, ne vem, pustimo se preseneti, tako da, jaz bom še ustrajal, koliko se bo dalo, tako da potem pač, tako ko si ti prepustil v meni, bom jaz tudi drugim prepustil, da grejo. ja, seveda, seveda v narekovajih vse skupaj. Očitno ti to zelo dobro uspeva, tako kot sem prej rekel, ves čas mal vse skupaj nadgrajuješ, sodeluješ tudi z psihologinjo, ti veliko pomaga, kaj ti pomaga. Pri veslanju se zdi vse to nekako monotono, se vsedeš v čovan, vlečeš in potem je vsega konec. Ne. Kakšno vlogo ima psihologinja? Ja, Maja je velika pridobitev v naši ekipi, tako da takrat, ko so bile, bi rekli, neuspehi ali pa nekaj na robu finala, ko bi rekli, ni vse bilo v redu, ne, si bil med sedem, ampak mi smo želeli, jaz sem želel vsaj osnovno finale, potem sem iskal neko spremembo in Maja je priskočila tako, da mentalno me pripravlja, da od treninga pa do samega počitka tudi, ne, da se res usredotočim in na treninge in potem v mestu tudi valjda testiranje se zimo in potem prač tekme, ko prihaja. Ne. Tako da je ta zmagovalna formula. Ne, tako Si rekel, ta počitek. Ne. Počitek je ravno tako, skoraj ravno tako pomemben kot trening, ne. Ker če samo treniraš, pa treniraš, ja. Pačno počivaš, potem ne prideš nikamor. Ne. Ja, ta počitek pa je. Je še tako, kot je bilo včasih, recimo, se predstavljam, mi smo trenirali, jedeli, spali, trenirali, jedeli, spali, ne, kot en dojenček, v bistvu. Nič se ni spremenilo, vedno isto, vse je isto stalo, tako da. Tudi v Skradinu še vedno, skradinski buk, ja, evo, tradicionalne hoteli. Pred kratkim smo se vrnili tudi iz Skradina, tako da vse je isto, fura dalje, bi rekli mi iz Bale. Vse, se pravi, nič nisem zamudil, če nič. 20 let ni bilo. Še vedno isto. Skradinu, vse je isto. Kaj pa Bled? Vemo, Evropsko prvenstvo je na Bledu. Bo to ena, vsaj en kanček prednosti, bom rekel, za tebe, ki poznaš to progo? Ja, zagotovo. Je, res, da ne prihajam iz Bleda, ne prihajam iz Izole. Domači teren, ne. Poznam vetrove, pogoje, vse, kaj se dogaja, okolico. Mm. Tako da poznam tudi trgovino, če bo kaj rabo, ne? Da bo reče po sebi ne lahko, če bo kaj lakota. Ne? Ma to tako, ti bomo že zrihtali, da ti bo jedno nosil, ja, ki so piškotke. tako da, ja, zelo veliko prednost. No, tako da. In seveda tudi dodaten pritisk, ne? Domači teren, vse bo, ampak delamo že zdaj. To že znaš, si že nastopil tukaj na svetovnem prvenstvu na Bledu, tako da mislim, da to ne bo neka nova izkušnja, ali pač? Ja, pač neke izkušnje bo, ker lani sem dosegel medaljo na svetovnem prvenstvu, tako da bo nekaj novega. Ne? Takrat 2011 sem bil po domače povedan na zelen, prihajal sem na veslaško sceno, tako da potem 2015 pa sem že občutil, ko je bil svetovni pokal na zadnji na Bledu, tako da vem, kako odreagirati. No. Tudi veš, kako je na odru. ja. Tudi veš, kako je na odru za zmagovalce. Ne? Tako da, nekako, tudi, ja. tudi to lahko, ali pa si želimo, pa upamo, da tudi to malo potreniraš, kako to je. Ampak Bled in Izola. Zdaj, če bi nekaj kilometre se števal, kje si jih več naredil na Bledu ali na Izoli, seveda verjetno v Izoli. Ampak še zmeraj, kar precej časa. Koliko časa približno preživiš na Bledu? Ja, zdaj bi se reklo, z aprilom bom kar konstantno, vikend zagotovo. Potem, ko bo prihajal maj evropsko, pa že kar tedensko bom bil na Bledu. Tako da, ja, je kar se navadiš, tako pač to ti postane del življenja. Včasih je težko, ampak če imaš neki cilj, kot je letos evropsko, na Bledu vse gre zlahka skozi. To ni potrebno. Uvira. Ni uvira, ni potrebne dodatne motivacije. Ne. Je že sama po sebi umevno. Napoveduje tudi lepo število gledalcev, tako da ribari pridajo z Izole navijati. Jaz upam, da ja, no.
Povabljeni so, povabljeni ribari, navijači. Pa še navijači, vsi, da navijate za Rajkota na Bledu. Izola je, poleg tega, da mogoče veslanje ravno ni tako popularno, tudi jadralsko zelo, zelo močna. Zakaj pa si se usmeril ravno v veslanje in ne v jadranje? Pač zelo lahko, ali bo šel jadrat ali bo šel veslat, nekaj moraš. Ne? Samo dve, pač, ja, dve opcije si imel. Fuzboler itak so že skoraj vsi, ne? Aha. Smo itak primorsko območje, tako da pač, ne vem, prikazala se mi prilika, brat je veslal, poskusil sem in ne vem, očitno je ta rekel, formula. Je, ta ne to, bomo ne? Šli na veter, bomo šli na, ja, na lastne. Se ti veslamo po vetru, tako da, ja. Na lastne roke, ja. Na lastne roke. In noge. Si pa veliko tudi treniral z najmim skupnim prijateljem Vasilijem Žbogarjem na ergometru. A si ti njega učil ali on tebe? On je bil takrat zelo dober, če se namotam, ne? Ja, takrat sem imel skupnega trenerja. Uh-huh. On ga je imel za kondicijo, se pripravljal za Rio 2016, tako da sem občutil, da ni jadranje, samo jadranje. Bi se rekli, sedenje v unikadi, ali bi rekli mi. Uh-huh. Ali pa je kar intenzivno, tako da sem se en drugega učil, jaz sem ga učil veslat, treninge so bili res drugačni treningi, ampak je pa res bil motivator, tako da veliko sem se naučil in je nekaj delček moje medalje, verjetno, da sem skupaj trenirala. Sigurno, vedno rad poudarja. In tukaj je še en dokaz, kako se lahko športi kombinirajo, ne samo tek na smučeh pa z veslanjem, ampak tudi jadranje pa veslanje gre, tako da tudi to je zelo ena zanimiva kombinacija. In potem si pristal v klubu, začel trenirati. Tvoj prvi trener je bil Iztok Butinar? Ja, do pred kratkim bi se rekel skoraj. Začel sem leta 2000, takrat sem me presedil v čovn. Uspehi so začeli, ko smo si povedal 2015 z svetovnim pokalom na Bledu. Seveda, svetovnim pokalom na Bledu, ja, točno. Ja. Z drugim mestom in potem je bilo v istem letu še medalja na evropskem, sem bil tretji. In potem še medalje na svetovnem. Zdaj se kar začel naštevati te medalje, prej si pa vodil, pa samo rekel, da si nosilec bronaste medalje. Ja, za lansko leto. Za vse tiste, to je Rajko, ki se je skromno predstavil na začetku. Ampak že od nekdaj si deloval tako, bolj skromno. A je to neka prednost pri vsemu? Ja, očitno je, pač delaš svoje in se nuziraš na ostale, tako da si tih, delaven, mislim tih. Tih nisem, ne, ko sem izven čovna, ampak delaven v čovnu pa sem, pač to me nosi, da delam in tudi krasi, verjetno, ja. Je to neka tvoja dobra vrlina, ne, ta, očitno, ta ja. Zagnanost, predanost delu. Ja, si sam si počutil, se veš, kako je. Ono, ti si bil v večjih čovnih, pa si bilo štiri, sem bil sam, ne. Moram priznati, da si ne predstavljam, kako je to, če si sam v čovnu. Tudi bil sem od začetka, ampak nekako nisi se najdel. Se nisem najdel. Se mi zdi, ni to za mene, mi ni bilo pisano na koži, tebi pa očitno veliko bolj. Ampak bojo še poskusi iskanja, da rečemo na rekovajih, nekega partnerja za olimpijske igre, Pariz se bliža, ampak to je verjetno, to je preveč utopično, ali pa vendarle, da ne. No, ne vem, pač do mene je zdaj. Je sploh kdo, ki ti lahko vsaj približno konkurira tukaj? Zdaj, ko pogledam, smo imeli testiranje včeraj na Blejskem jezeru, bolj ne, kot ja, ne. Tako da jaz sem pač prvo fokusiram na začetek sezone in predvsem evropskega prvenstva na Bledu. Tako da na vsak način pravi na odločitev. Je pa res, da lahko veslanje še naslednje leto je na olimpijadi, tako da iz tega vidika smo lahki veslači malo diskriminirani. Pač veslanje lahko naslednje leto še in potem ponikne. In potem ni več na olimpijskih. Ja, zdaj bo pač 2028 bojo dodali kostal, to novo disciplino, to veslanje na valovih. No, to ti pa tudi leži, to si pa tam domači blizu, teren, ja. To je pa domači teren, ne. Da, tako da, 2028 je dolga, ne, tako da, ne vem,
Mogoče mi bojo malo leta ali pa ne vem. Ma ne bojo, pa pogledaj Istoka. Pa, res je. Pa še, pa še kjerga. Pustimo se presetiti, ne zdaj pa je čas, pač cilj evropsko prvenstvo prej, potem bomo... No, na vsak način se mi zdi, da je to samo eno in pravilno razmišljanje, da se posvetiš temu evropskemu prvenstvu najprej in potem razmišljaš za naprej. Nas pa malo mogoče firbat smatra, kaj pa bo, pa če bo in tako naprej. Tudi jaz, ko sem bil na tvoji strani, ko sem imel novinarje nasprot, nisem maral teh. Odkriva takih, vsega. takih klasičnih, ja, pa takih klasičnih vprašanj. Kaj pa najraje ješ, Rajko? Kaj imaš najraje? Dobro vprašanje. Sem kar malo izbirčen. Ne vem, prvo bom povedal, kaj ne maram. Ne maram sarme. Dobro. Ker se prenajedel. Ja. Ampak si jo maral, se pravi. Okay. Ja, maral sem. Ne maram vrhunskih maminih baklav nasploh, ki sem se tudi prenajedel. Ker ja, nas povap, ne. Mi, ja, bomo z veseljem prišli. Tako da, ja, maram testenine, normalna klasika, pizza itak. Tako da najde se in tudi se ne najde. Vsega ne bom našteval, ja. Če ne bom predolg. Se pravi, teh... Raznoliko. No. Teh maminih dobrot, si se prenajedil. Verjamem pa, da je tvoja mama odlična kuharca, ne? Ja, seveda. Tako da rad se vračam domov po pripravah, še posebej iz Bleda, ko sem po par dnih, tudi tednov na pripravah. Mamina juha vedno pride. Prav, ne? Mamina juhica, to je tisto. Zmagovalna formula. Ne? Tudi jaz sem jo zelo pogrešal in vedno sem si najbolj želil mamine juhe, ko sem prišel domov, tako da to je res dober. Je nekaj v teh juhah od naših nekaj mam. Nekaj čar. Ne? Mogoče smo odkrili formulo. Ne? V juhicah, skrivnost. Ne v kakšnih dodatnih proteinih, treningih in tako naprej. Zdaj se forma še dviguje, še ni tistega vrha, ampak kmalu svetovno prvenstvo je, se pravi, čez slaba dva meseca na Bledu, ne? Evropsko, pardon. Svetovno še evropsko. Dolga je do takrat. Tako. Še prej je svetovni pokal, začetek maja v Zagrebu, prvi svetovni pokal, tako da tam bo že bo malo pregledna, bom videl. Kdo je v enojcih moje kategorije lahki in lep vod pred evropskim prvenstvom domačem, tako da je močna tekma, no, glavno. In bo zdaj, ko se toliko pogovarjalo o tem evropskem prvenstvu, bo to tvoj edini fokus oziroma edini cilj sezone, ali boste potem formo tudi spuščali, pa se potem še enkrat pripravili na svetovno prvenstvo? Dobro, sej... Pravim, prvo je še vmes pred evropskimi svetovni pokal, tako da že tam prvi fokus, tako da prvi cilj je evropsko domače prvenstvo, tako da potem bomo videli, kako naprej, kako bomo šli na ostale svetovne pokale in kako, ampak prvo je pač svetovni pokal Zagreb in potem prihaja neki zbirne tekme med nami, slovensko na Bledu, potem pa že evropsko, ne. Hitro se bo odvijalo vse skupaj. Hitro bo šlo. Zdaj se mi zdi, da ste veslači že v tem nizkemu štartem. Ne? Zdaj vse ta najhujše že za vami, te ergometri, te daljinski testi, ki ste ga včeraj odlično upravil, kot sam pravi, si zadovoljen. Zdaj pa več podarka na vodi, na veslanju. Čeprav v Izoli pa lahko veslate skozi celo leto. Ja, nekako tako. Ja. Imamo to srečo, da se da zaradi temperature in pa nesrečo, ker zna biti valovito, tako da potem... Kdaj zjutraj ponavadi treniraš? Ob šestih? Ja, ob šestih treniram po leti, ko začne bolj toplo, ostanem v petih zjutraj. No, jaz gledam takrat šele drugič na stranišče, ne? Ja, no, to mi si pravi, ja, tako nekako. Potem še malo potegnem. Samo potem ob šestih, ja, sem že na ogrevanju. Počasi. Pa še ponavadi im laufat malo, da pogledam, kakšna je voda. Da se najprej prepričaš. Ja, če smiselno, spok daj čon na pa da se psihično, pa da se psihično prepraviš. Pa ne, pa da telo zazna, da začne delati, ker če ne... Aktivacija. Ja, nekako je potem oboje pogledam in sebe pripravim, tako da... Potem, ko sem pa na Bledu in na drugih lokacijah, pa itak so kakšen trening kasneje, itak, če smo na Bledu, Bohinj, ki je tudi malo kasneje. Dosti kasneje zaradi itak mirne vode in ni teh vetrov takih, kot je pri meni na obali.
To je neka, verjetno je neka prednost, če v slabših pogojih, v narekovajih, seveda treniraš v valovitih, v vetru in so potem tudi take pogoje na tekmi. Res pa je, da na Bledu so drugačni valovi, mal tako čopasti. Ja, pač val je val, ne? Uh-huh. Je pa razlika drugačna. Ne? Ampak če želiš biti v samem svetovnem vrhu, moraš v vseh pogojih trenirati, tako da na vse moraš biti pripravljen. Ne? Nikoli ni idealno, ne? Smo pač šport na prostem, vse se lahko zgodi. Ne? Uh-huh. Ja, odlično, odlično razmišljanje se mi zdi pametno, predvsem dan po dan in na koncu tista češnja na vrhu tortice, to bo siguran eden izmed vrhuncev tvoje karijere. Rajko, želim ti veliko uspehov, veliko sreče in pa še tvoje vabilo vsem mladim, da se pridružijo veslanju in pa seveda da pridejo navijati za tebe. Izvoli, naj bo zadnja beseda tvoja. Najlepša hvala za besedo, ja. Vsi lepo vabljeni od 25. 25. Ja. Od 25. do 28. maja na Blejsko jezero, ki bo člansko evropsko prvenstvo, tako da upam, da boste prišli v čim večjem številu in nas podprli celotno slovensko reprezentanco.